Izjemna je bila naša prejšnja gostja Sanskriti. Zdaj pa k našim izjemnim cestam, ki jih za nas seveda redno tudi izjemno dobro obnavljajo. Luka je z nami, ki nam bo povedal, kje točno to počnejo in kje bomo stali, če sploh bomo kje stali. Res je, Juš, veliko je dela na cestah. Še prej pa na ceste, je ostalo še kaj sladoleda? Ne poveva. No, torej Maša je vse pojedla. Okay. Tako je. Pojdimo na promet. Prometno poročilo. Nesreče. Na pomurski avtocesti je oviran promet med Mursko Soboto in Vučjo vasjo proti Mariboru zaradi nesreče. Mejni prehodi. Čakalna doba je na Jelšanah in na Obrežju. Se pa že pozna, da je manj čakalnih dob na mejnih prehodih, kajti tranzit za tovorna vozila je med prazniki prepovedan, zato verjetno še čakajo na Hrvaškem. Omejitve v petek 25.6.2021 bo zaradi praznika veljala omejitev prometa za tovorna vozila z največjo dovoljeno maso nad 7,5 ton med 8 in 21. uro. No, zato pa tudi ni na mejnih prehodih toliko gneče. V turistični sezoni od sobote 26.6.2021 do prvega konca tedna v septembru velja omejitev za tovorna vozila tudi ob sobotah. Dela na cestah. V noči na petek med 20.30 in 5. uro zjutraj zaprta ljubljanska vzhodna obvoznica med Zaloško in Zadobrovo zaradi montaže nadhoda. Popolna zapora bo v obe smeri, obvoz bo po ljubljanski severni obvoznici. Na ljubljanski vzhodni obvoznici poteka obnova priključka industrijske cone Moste, letališka cesta, zato lahko tam prihaja do zastojev po prometnih konicah. Na ljubljanski severni obvoznici zaradi obnove vozišča med priključkom Bežigrad in Nove Jarše promet v obe smeri poteka po dveh zoženih pasovih. Tranzitni promet je za tovorna vozila na 3,5 tone in avtobuse med Štajarsko in Primorsko v obe smeri preusmerjen na ljubljansko vzhodno in južno obvoznico. Dela na ostalih cestah. Na cesti Trbovlje Boben-Hrastnik bo do 30. junija dnevno med 7. in 17. uro popolna zapora pri Hrastniku. Takole, drugače pa večjih zastojev ni, potovalni časi po Sloveniji ostajajo enaki, seveda ni pa nikoli odveč še nekaj ekstra koncentracije in pazljivosti, kajti razmere na cestah so nepredvidljive, tedni pa zelo vroče. Juš, nazaj do tebe in Maše. Maša verjetno ne more govoriti, ker ima polna usta sladoleda, si predstavljam, ja, zato je tudi ne vidimo na kameri. Ah, no, super, imenitno. Ja. Dober tek, Maša, dober tek. Mm. A je dober ta čičerik in sladoled? Mača, mačo jem zdaj. Mm. A, mača sladoled, to je tako mačo sladoled. Si predstavljate okus, sladoledni okus mačo? Ja, si ja. Ja, sej, očitno je tak, glede na to, glede na to, no, kakšni so učinki. No, se gledamo kasneje še z vremenskim poročilom. Uživajta. Hvala, Luka. Zdaj pa čisto na hitro, ker če ne mi bo Maša res pojedla cel sladoled. Hitro napove, ja, hitro. Pija Nikolič, naša odlična Pija Nikolič, se je podala na teren in tokrat bo predstavila Plečnikove žale. Prosim. Dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Danes gledamo se, ne? Odpravljam na potep po ljubljanskih Plečnikovih žalah. In sicer vam želim razkriti še nekaj tukajšnje zgodovine. No, mogoče tudi kakšno rastlino, že samo na poti čez tale travnik sem ugotovila, da je kar nekaj tudi v resnici užitnih rastlin na tem travniku. Sicer niso najbolj priporočljive za jest, zaradi tega, ker je okoli veliko cest, sploh tole izjemno prometno križišče oziroma krožišče žale, zaradi tega imajo te rastline verjetno veliko svinca. Ampak sicer vam mogoče kakšno vseeno priporočim. No, preden se odpravim do samih Plečnikovih žal, naj vam pokažem tale nedavno postavljeni spomenik doktorju Mihi Potočniku, ki je bil rojen leta 1907 in umrl leta 1955, šlo pa je za starosto slovenskih planincev, se pravi, dobesedno skoraj nek narodni heroj, bi lahko rekli. No, zdaj pa da vidimo, do kam se nam uspe prideti. Zdaj, Plečnika verjetno poznate zaradi katerega od njegovih drugih del
In pravzaprav že na zunaj lahko vidimo, kako gre resnično za njegovo delo. Pogosto namreč njegova dela spremljajo drevoredi, pa naj si gre za most, ki je nasproti Trnovske cerkve, ki je pravzaprav edini most v Sloveniji, na katerem rastejo drevesa, no pa tudi drevored pri Narodni univerzitetni knjižnici je kar znan. Tukaj gre za drevored Kostanjev, ki vodi takole naravnost direktno do Žalske cerkve in seveda s tem tvori takšen čudovit geometrični tloris. In pravilni geometrijski liki so zagotovo nekaj, kar dobro spominja na Plečnika, kar bomo videli tudi kasneje, sploh, ko govorimo o tlorisih. Poglejte, še en trikotnik, naprimer. Ne? Tamle zadaj je Žalski rondo, pa potem še davčna uprava Republike Slovenije. Tukaj pa imate avtobusno postajo, kjer vozijo dvojka, sedemka in pa 22-ka. 22-ka je tista, ki vozi v Kamno Gorico, no sedemka je Pržan Nove Jarše, dvojka pa Zelena jama Nove Jarše. Nekoč je bila to krožna proga, pa so številko 2 in številko 4 združili. Seveda imate tudi možnost, da se do Žal odpravite kar s kolesom. Kot vidite, imate tudi tukaj na voljo parkirišče. Če se sam odpravljate okoli 1. novembra, je vsekakor bolje, da se odpravite s kolesom, kajti tudi parkirišča, ki so pravzaprav vse na okoli Žal, so takrat precej zasedena. Eno je naprimer tukaj že za ovinkom, kjer se pa začne tale veliki park z ogromnim otroškim igriščem, v katerega pa danes ne bom stopila. Danes se posvečamo torej direktno Žalam in se odpravljamo, no, mogoče pa ne skozi ta glavni vhod, kot sem mislila, čeprav, kot vidite, je tudi tukaj še en drevored, tokrat gre za drevored Javorjev, kjer potem lahko direktno vidimo v notranjost Žal. Zdaj, Plečnik je zelo znan po svoji ljubezni do klasičnih slogov, čeprav je živel v času, ko so nekateri že gradili v slogu secesije, se je sam raje loteval naprimer neoklasicizma, ki se je že tako ali tako zgledoval po klasičnih oblikah stare Grčije, antične Grčije, po čemer seveda hitro prepoznamo Plečnika, kajti pogosto so Plečnikove stvaritve, kot so naprimer tudi Žale, narejene ravno iz razno raznih takšnih stebrov, kot jih bomo tukaj videli, ki spominjajo na tiste grške. Tukaj se že prav lepo vidijo. Ne? Še spredaj so takšni le kolumni, samostojiči stebri. Obeliski, ne? Tudi obeliske je imel rad na grad v Hračanah, je dejansko pripeljal prave pravcate obeliske iz Egipta, če se ne motim. No, tukaj pa lahko vidimo takšno najbolj enostavno obliko stebrov, ki spominjajo na tiste grške, najbolj enostavne jonske stebre, samo da so zaobljeni. Zdaj, tukaj na drugi strani, če se samo na hitro sprehodimo, do tja imate eno od kamnoseških delavnic, oziroma tukaj le primeri, kako lahko vaše poslednje počivališče izgleda. Seveda v zadnjem času so vse bolj zelena, takole malce bolj osebno, tudi mala drevesa so gor. Tole je razstavni prostor, ne, če si boste želeli slučajno obiskati ali pa mogoče že kar rezervirati katero od omenjenih oziroma prikazanih kamnoseških stvaritev. Zadaj je seveda tudi Plečnikova cvetličarna za 1. november, pa imate tukaj na voljo vse od Kostanja, veliko je stojnic, ni samo cvetličarna odprta, ampak so tukaj ob drevoredu in po drevoredu postavljene stojnice s svečami, stojnice z rastlinjem in pa kot rečeno tudi s Kostanjem.
No, zdaj, če se vrnemo nazaj, to ni edino pokopališče, ki ga je Plečnik zgradil, že samo v Ljubljani je pokopališče na Viču oziroma na Vrhovcih tudi Plečnikovo delo. Je pa tole centralno pokopališče Žale največje pokopališče v Ljubljani in tudi v Sloveniji. Nahaja se, kot verjetno veste, tukaj v mestni občini Ljubljana, natančneje pa je tole četrtna skupnost Bežigrad. Z zavodom seveda upravlja javno podjetje Žale, ki pa je leta 2006 slavilo kar 100 let svojega obstoja. No, takole malce, da vidite, kako izgleda sam tloris. Imate vse od prostora za raztros pepela, pa spominski gaj za raztros pepela. Tudi spomenik žrtvam vojne za Slovenijo stoji tukaj. Park, tudi žrtve letalske nesreče na Korziki. Tukaj na drugi strani vidite, nahajamo se tukaj čisto pri vhodu, potem pa imate mrliške vežice, kar nekaj jih je poimenovane po različnih svetnikih. No, zaradi vodovarstvenega območja je uporaba fitofarmacevtskih sredstev in gnojil tukaj zelo omejena. Več informacij vam seveda lahko dajo na upravi pokopališča. Za odstranjevanje in obrezovanje dreves in pa za upravljanje kamnoseških in drugih del pa tudi potrebujete dovoljenje uprave pokopališča. Vsekakor vas tudi prosijo, da dosledno ločujete zabojnike, v zabojnike posebne dajete sveče, biorazgradljive odpadke, pa tudi preostanek odpadkov. V zadnjih letih pa je seveda trend, da poskušamo čim manj seveda sveč puščati na grobovih. Zakaj? Zaradi tega, ker gre za veliko onesnaženje. Slovenci smo pravzaprav eni večji porabniki teh sveč in mnogo ljudi predlaga, da raje namesto tega položite na grob, kakšen kamenček z lepo mislijo ali pa mora biti kar leseno oblikovano svečo. No, zdaj pa stopimo še semle noter v vhodni portal centralnega pokopališča Žale. Vidim, da nisem edini turist tukaj. Takole arhitekt Jože Plečnik je od leta 36 do 1940 tole vse skupaj gradil. Potem je to nadaljeval še Peter Kerševan, pa Franc Popek, pa Marko Mušič, pa Stane Jarm, Svetoslav Peruci, Wolfgang Skala. In gre za nepremični spomenik državnega pomena, za kar je bil razglašen 18. julija 2009. Kot že omenjeno, pri ureditvi pokopališča so sodelovali številni znani arhitekti, ki sem jih prej naštela, tako da ima v bistvu celoten kompleks pokopališča zelo pomembno mesto v slovenski arhitekturni zgodovini. Številne grobove, mimo grede, pa so tudi okrasili vidni kiparji, med njimi Lojze Dolinar, France Gorše, Svitoslav Peruci. On je naprimer poskrbil za septembrske žrtve, pa za kranskega Janeza. Potem so bili tukaj še Boris Kalin, Zdenko Kalin, Janez Bolka, Stojan Batič, Nikolaj Pirnat. No, sicer pa so Žale pomembne tudi zaradi hortikulturne ureditve. Nekaj o njej sem že povedala, naprimer o drevoredih. Zdaj, čisto natančneje bomo v same Žale stopili po oglasih, tako da vas vabim, da vsekakor ostanete z nami in se sprehodite po Žalah takole turistično enkrat za spremembo. Ne, ponovadi smo tukaj ob bolj žalostnih dogodkih, danes pa preverjamo, kako izgleda arhitektura in kakšna je pravzaprav žalska zgodovina. Več kot obljubljeno po oglasih. Pozdravljeni nazaj, zdaj se sprehajam čez te velike stebre na ljubljanskih Žalah, katerih zgodovino in arhitekturo danes preverjamo. Vesela sem, da sem enkrat tukaj ne zaradi obiska groba, zdaj se namreč nahajam ravno med mrliškimi vežicami. Na srečo ni tukaj nobenega, sem izbrala pravi čas, res ne bi hotela koga motiti med samim žalovanjem. Čeprav se tukaj pogosto znajdejo tudi seveda kakšni turisti, kot sem danes sama. No, zgodovina
žal se začenja leta 1906. Zaradi 120-letne uporabe pokopališča pri Svetem Krištofu je bilo namreč ob pričetku 20. stoletja stanje na starem pokopališču na robu Bežigrada že dokaj nevzdržno. Aha, če vas bo slučajno zanimalo, tukaj je WC. In tako se je ljubljanska mestna oblast odločila, da je pa skrajni čas, da se uredi novo pokopališče. Do maja 1905 je mesto uspelo tako odkupiti 117 tisoč kvadratnih metrov zemljišča na Ljubljanskem polju, kjer se zdaj nahajam. Mimo grede na vam še pokažem, tole je kapelica Svetega Krištofa, kar predstavljate si lahko, da bi stala, ki je tam nekje v, no vsaj v renesansi, nekje v Italiji, po kateri se je Plečnik seveda tudi veliko, veliko zgledoval. No, načrtovanje tega novega pokopališča je potem takrat leta 1905 potekalo najprej pod vodstvom Ferdinanda Trumlerja, ki pa je v bistvu zgradil že ljubljanske škofovske zavode. Samo pokopališče pa je bilo odprto leta 1906 v sklopu župnije Ljubljana Sveti Križ okoli male cerkve Svetega Križa. Pokopališče je bilo potem blagoslovljeno 2. maja in naslednji dan je bil opravljen prvi pokop, ko je bil tu pokopan duhovnik Martin Malenšek, ki so ga sem pripeljali starega pokopališča Svetega Krištofa iz Navja, kjer sem se pa enkrat že mudila tako, da vas vabim, da mogoče ta prispevek pogledate na naši spletni strani ali na YouTubeu. No, te manjše arhitekturne enote, kot je Sveti Petar, ki ga ravno kar gledamo pred nami, so različne mrliške vežice. Tale, na primer, se imenuje Sveti Janez. To je seveda prišlo kasneje, do tega še pridemo. Seveda je potem prva svetovna vojna povzročila, da so tu pokopali 6100 padlih oziroma umrlih vojakov, vseh vojskojočih se strani. Ljubljana je bila namreč sedež več ljubljanskih vojaških bolnišnic. V mestu so bili zapori, v mestu so bila vojaška taborišča. Na žalah pa so na začetku pokopavali samo rimokatolike, medtem ko so vojake ostalih veroizpovedi, se pravi na primer evangeličane, jude, muslimane, pokopavali na drugih pokopališčih. In leta 1923 so potem na žalah začeli končno pokopavati tudi jude in muslimane. No, tole malce spominja na kako stari slovanski način pokopa, kaj ne. No, tole pa še mrliška veža Svetega Janeza in mrliška veža Svete Marije s tako še zelo lepo fresko tukaj le spredaj. No, po prvi svetovni vojni so na pokopališču med drugim pokopali še judenburške žrtve in pa ob grob postavili kip kranjskega Janeza. Zasnoval ga je Peruci, izdelal ga je Dolinar. Potem pa leta 27 so odkupali novih 70 tisoč kvadratnih metrov, kar je severno od obstoječega pokopališča, in leta 31 je bil odprt nov del pokopališča, del B. Tam so uredili italijansko vojaško pokopališče, v katerega so prestavili številne posamične grobove italijanskih vojakov. Več kot tisoč italijanskih vojnih ujetnikov. Aha, tukaj sem pa prišla v slepo ulico, bom morala nadaljevati pot drugje. No, več kot tisoč italijanskih vojnih ujetnikov je bilo pokopanih ravno na ljubljanskih žalah iz dela A. No, istega leta so potem ustanovili tudi judovski del pokopališča, ki je bil fizično z ograjo ločen od ostalega dela. Leta 1939 so potem na delu B zgradili tudi kostnico žrtev prve svetovne vojne, v katero pa so prekopali 5258 žrtev prve svetovne vojne in poznejših povezanih konfliktov. Tako da so v bistvu v grobnici pokopani pripadniki avstro-ogrskih, oboroženih sil, srbski, ruski, romunski ujetniki, judenburški uporniki, borci za severno mejo, predvsem skoroške in pa
preporodovci. Zdaj, s povečanjem mesta Ljubljana in s tem tudi povečanjem potreb po grobovih so v 30-ih letih 20. stoletja razglasili pokopališče za centralno na področju Ljubljane in ga v ta namen potem tudi hoteli ustrezno preurediti. No in zdaj šele v bistvu pridemo do tega Plečnikovega dela, žal, ki smo si ga zdaj v resnici ogledali, ker starejši del je tam, kamor se odpravljam zdaj. Torej, Plečnikov del žal je bil najprej načrtovan, oziroma za načrtovanje je bil najprej za mrtvašnico zadolžen arhitekt Ivo Spinčič. Ampak se naročniki niso strinjali z njegovim načrtom, zato je potem projekt sploh padel v roke Jožeta Plečnika, ki je zasnoval drugačno slovo od umrlih. Že takoj naslednje leto je predložil prvi načrt za svojski poslovilni kompleks za vrt vseh svetih, na podlagi katerega so potem leta 1939 pričeli graditi s pomočjo gradbenika Emila Tomažiča, tako da je bil v bistvu do leta 1940 zgrajen že nov del z mrliškimi vežicami in molilnico, kjer sem se nahajala pravkar. Temu delu se v bistvu reče Plečnikove žale. Zdaj, po tem delu je prevzelo ime na koncu celotno pokopališče pri Svetem križu in sicer v letih po drugi svetovni vojni. Pokopališke objekte je po leti 1940 blagoslovil škof Gregorij Rožman. Vsi objekti takrat še niso bili dokončani in pričetek druge svetovne vojne v Jugoslaviji je seveda začasno prekinil nadaljevanje del. Ne. Tukaj le smo se prej sprehajali, po žalah pa seveda mimo grede prepovedano sprehajati pse in tudi no, kolesariti. Med samo drugo svetovno vojno je bilo pokopališče sprva izven okupacijske žične ovire, ampak so pozneje prestavili žico, tako da je v bistvu celotno staro pokopališče bilo znotraj ograjene Ljubljane. Po vojni se je potem verska plat pokopališča močno zmanjšala, ker je oblast leta 1946 razlastila rimsko-katoliško cerkev, lastništva nad pokopališčem in celotno pokopališče je bilo preimenovano iz pokopališča Svetega križa v pokopališče Žale. Današnja pot spominov in tovarištva pa zaradi poznejše širitve pokopališča pač seveda teče skozi njo. Del B do poti spominov in tovarištva so začeli urejati leta 62, ko so ponovno mogli razširiti mal pokopališče. Hkrati so istega leta začeli potem tudi urejati samo pokopališče in tako so v bistvu na predlog Avstrije postavili spominsko ploščad avstrijskih vojakov druge svetovne vojne. Naslednje leto pa je potem sledil prekop vseh italijanskih vojakov, katerih posmrtne ostanke so peljali v Italijo. Samo italijansko to vojaško pokopališče pa je pravzaprav ostalo kot spomenik. Uredili so tudi grobišče talcev. Nikolaj Bežek je za to poskrbel. Postavili so Bolkov spomenik vsem žrtvam vojne in vodnjak življenja Zdenka Kalina. Do leta 1968 so pa potem tukaj opravljali samo klasične krstne pokope. Takrat so zgradili upepeljevalnico Žale Ljubljana, tako so omogočili tudi žarne pokope. Leta 1974 so odprli del C, no s prihajajočimi političnimi spremembami pa se je v zadnjih letih 80-ih let 20. stoletja spremenil tudi odnos do verskih pokopov. Zgradili so novo župnijsko cerkev vseh svetih. Dve leti pozneje posadili tudi lipo sprave in zgradili kenotaf za žrtve dahavskih procesov. Tukaj imamo tudi nekaj posebnih posvetil doktorju Lambretu Erlihu, apostolu Božjega kraljestva na zemlji, piše, ki je bil umorjen po naročilu Vosa Ljubljana leta 42 skupaj s študentom Rojcem. Ni mi povsem jasno, zakaj so takole grdo uničili sam spomenik z grafiti. Malce nenavadno, da spomenik padlim v drugi svetovni vojni z
napisom Osvobodilna fronta. Ne? Takole popišejo. Gre tole za spomenik, takole piše, če vidite, 19 stoletij in pol po Kristusu in 12 stoletij, potem, ko smo ga Slovenci spoznali, je kri zalila našo domovino. Rdeče revolucije in državljanske vojne, kruti sad, ti, ki zreš sedaj na upični drevored enakih smrtnih letnic. Ne išči nas, ne boš nas našel. Strohneli smo, čemu bi nas iskal. Umrli smo, da ti bi živel in padli smo, da ti bi vstal. Poslušaj, Izrael slovenski. Ne pozabi, odslej si tudi ti izvoljen narod, odkupljen zdaj še za ceno svoje krvi. Postavil slovenski spominski odbor v letu 1997. No pa še čisto za konec naj vam povem, kako je bilo z Žalami, torej v času po osamosvojitvi. Nove dopolnitve so se zgodile leta 1992, ko so ponovno odprli Plečnikove mrliške vežice, postavili ta že omenjeni kenotaf padlim v vojni za Slovenijo na Novih Žalah. 1997 ga so postavili spomenik žrtev medvojnega in povojnega nasilja. 2001 so odprli park Zvončkov. Dve leti kasneje prenovili nemško vojaško pokopališče druge svetovne vojne. No, ob Bolkov spomenik žrtvam druge svetovne vojne so po letu 2016 dodali še spomenik ruskim žrtvam prve in druge svetovne vojne. Tako lahko rečemo, da v bistvu leta 2011 je bila končana gradnja novega dela pokopališča, ki se navezuje na Nove Žale, pri čemer je ta izključno namenjen klasičnim pokopom. Sicer pa tukaj govorimo tako nekako o več kot 375 tisoč kvadratnih metrih. Natančneje vam, ja, no, ne moram čist točno povedati, ampak ja, tam nekje malo pod 400 tisoč kvadratnih metrov se tukaj raztezajo ti pokopi. Zdaj le imamo A, B, C in D dele, peti del pokopališča pa ni namenjen za pokope, ampak za pogrebne slovesnosti, se pravi to, kar smo zdaj le ravno kar opisali. No, tukaj imate še eno od pokopališč na voljo. Tukaj pa je veliki vhod, kjer bomo tale turistični del zapustili in se mogoče šli še komu pokloniti. Kot rečeno, naj vas še enkrat spodbudim, da žalovanje za svojimi svojci mogoče retradicionalizirate in namesto sveč začnete uporabljati raje rože, raje lesene dodatke, mora biti celo raje kakšen kamen. Sicer pa z turističnega ogleda Plečnikovih Žal za danes odhajam. Kdaj drugič se spet lotimo kakšnega drugega podviga, seveda pa si lahko sploh na tako sončen dan Žale ogledate tudi sami.